Na Ljudski univerzi v Murski Soboti so letos pripravili že 18. sejem za učenje, v sklopu katerega so predstavili programe, pomoči in podpore, ki jih ponujajo pri izobraževanju odraslih. Pod strokovnim vodstvom Andragoškega centra Slovenije potekajo v tem tednu, tako vsako leto, dnevi svetovalnih središč Slovenije. Zadeva je poteka na nacionalnem nivoju. In v tem okviru v našem prostoru trenutno poteka 18. sejem za učenje, katerega osnovni namen je, da čim širši krog ljudi v regiji seznanimo z novimi možnostmi vseživljenjskega učenja, pomočmi, podporami in možnostmi financiranja izobraževanja v naši regiji. Predstavili so rezultate projektov v okviru konzorcija Svetovanje 2016-2022, ki se trenutno izvajajo in komu so izobraževanja namenjena. Jesen je standardni čas, ko tudi se nekako sezona izobraževanja odraslih postaja fest aktivna in zato je prav, da te informacije vedno znova širimo med ljudmi, čeprav se nam, ki smo veliko v medijah včasih zdi, ka že vsi vejo, ampak dejansko se vedno znova ugotavlja, da je obveščenost o tem v naši regiji še premala. Po eni strani, drugi strani pa nikoli v dosedanji moji delovni zgodovini ni bilo toliko možnosti, toliko sredstev in tudi toliko kadrovskih svetovalcev, izobraževalcev, odraslih na razpolago kot zdaj. Bilo je rečeno, da delujemo v okviru projekta Svetovanje 16-22. Tu sodelujemo z Ljudsko univerzo Lendava in pa javni zavod knjižnica Gorna Radgona. Torej pokrivamo na nek način celo regijo. Projekt je financiran z Evropske unije in Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, tako kot tudi še kaj druge, kar bomo danes govorili. In seveda namen svetovanja je, da smo tista prva točka, kamor ljudje pridejo, kjer se pozanimajo, kaj se je možno učiti, kje se je možno učiti, kakšne so podpore za to, kakšne so finance za to in seveda tudi, kakšni so neki vstopni pogoji. Po drugi strani je pa velika vloga teh svetovalcev, da tiste generacije, tiste skupine ljudi, ki so naša ciljna skupina po teh novih razpisih, to so vedno bolj 45+, in pa tisti, ki imajo manj kot končano srednjo šolo, da pridemo do njih, da jih motiviramo, ker ne nazadnje vsi, ki so v tej ciljni skupini, bodo delali še zelo dolgo in seveda tudi na nivoju Slovenije, kar je bilo že omenjeno prej v okviru Andragoškega centra, ugotavljamo, da recimo so računalniška, jezikovna in že kakšna druga pismenost, o tem zdaj tudi govorimo, premali za to, da bi lahko mirno, v miru, tisti, ki imamo še 5, 10 in več let dela, preživeli svoj delovni vek. Zdaj, da pa nemo preveč nasplošni, v okviru svetovanja oziroma v okviru tega konzorcija, o katerem sem govoril, potekata dva podprojekta, eno je svetovanje za zaposlene, za ciljne skupine, ki sem povedal, drugo pa v okviru teh treh organizacij poteka svetovanje za brezposelne in druge ciljne skupine, ki niso vključene, vključno recimo z primer zaporniki, osebami s posebnimi potrebami, tudi tistimi, ki so v tretjem življenjskem obdobju in nekaj zelo grobih številk, okrog 1000 ljudi smo trije partnerji brezposelni vključili v od lanskega 1. septembra pa nekako do danes, plus potem še 400 ljudi v različnih skupinskih dejavnostih, s katerih namen je bila predstavitev, promocija, animacije, motiviranje za to, da se ljudje svet vključijo. V okviru projekta svetovanja je okrog 350 bilo individualnih obravnav in svetovanje za zaposlene govorimo in v okviru tega poteka tudi tako imeno ugotavljanje in vrednotenje znanj, veščin in spretnosti, torej kako tisto, kar ljudje že znajo, kar so se naučili z delom, kar so se naučili doma, kar so se naučili v nekih prostočasnih dejavnostih, kako tisto ovrednotiti tudi v smislu formalnih papirjev, pogoje in tako naprej ali pa MPK. Pri sodelovanju mreže slovenskih svetovalnih središč je nastal skupni časopis Info.isio. To je enoletni časopis, kjer sodelujemo vsa svetovalna središča z namenom, da na enem mestu zberemo vse ključne informacije v zvezi s statusom, financiranjem, pravicami, vrednotenjem novih znanj in vesel sem in to bi to tudi poudaril, ker toliko govorimo o tem vrednotenju, pa nekako ne znamo tega ljudem razložiti, kaj je to, ugotavljanje vrednotenja znanja. Gre za to, da tisto, kar se ljudje naučili, da za to lahko dobijo
tudi formalno stopnjo izobrazbe hitreje ali pa tudi nacionalno poklicno kvalifikacijo. In tukaj na osmi strani je primer enega gospoda, ki ga tukaj imenujemo z imenom in priimkom, ki je bil odličen zidarski mojster, brez papirjev, brez šole, s tako zvano polkvalifikacijo, je v minulem letu na primer si pridobil poklicno izobrazbo, ker seveda praksa se mu je priznala, se še mojster tam na preverjenju znanja je rekel, da ve več kot pa on, ki to poučuje. In seveda upravuje tiste strokovne predmete in pa splošne predmete in je v enem letu zelo ponosno prišel do poklica. Osrednji del tiskovne konference je bil namenjen razpisom, ki se iztekajo in so namenjeni pridobivanju temeljnih in poklicnih kompetenc 2016-2018 ter v trenutnem razpisu, ki ga pripravljajo. Gre za dva razpisa, ki sta po funkciji zelo povezana. Pridobitev temeljnih in poklicnih kompetenc na eni strani in svetovanje za zaposlene po drugi strani. Najprej bi se dotaknil razpisa, ki se počasi izteka. Od jeseni 2016 do vključno zadnjega marca 2019 se še izvaja projekt pridobivanje temeljnih poklicnih kompetenc 2016-2019. Projekt financira Evropski socialni sklad in Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. V tem kontekstu delujemo v konzorciju petih partnerjev, ki omogočajo idealno regijsko pokritost v Pomurju. Ljudska univerza Murska Sobota, Ljudska univerza Lendava, Javni zavod knjižnica Gornja Radgona, Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer in Lokalna razvojna fundacija za Pomurje, ki pokrivamo vsak svojo regijo. Do 31. avgusta 2018 je bilo načrtovana vključitev 2442 posameznikov. To številko smo že presegli, vključili smo zaenkrat 2652 udeležencev izobraževanj. Ker je poudarek razpisa tako tega, ki se izteka in tistega, ki bo prišel, udeležba tistih, ki so stari 45 let ali več, imamo tu v načrtu 1709 vključitev, zaenkrat smo na številki 1630, tako da smo že skoraj tam. Nekaj tečajev v kontekstu tega razpisa je še ostalo, ampak smo večino že izvedli. Kar se tiče tega, pač kar smo zelo ponosni, je to, da smo v kontekstu tega razpisa prijeli letos 2018, zaradi sodelovanja s policijo Murska Sobota in izobraževanju njihovih kadrov smo prejeli bronasto plaketo Ministrstva za notranje zadeve kot zunanja sodelujoča institucija s policijo. Poleg tega smo odlično sodelovali s podjetji Arkont, Panvita, Komunala, Davčna uprava, Zavod Korak naprej, Dom starejših Rakičan in tudi drugi. Na nivoju podjetij so največji interes predstavljali programi tujih jezikov, računalništva, komunikacije s sodelavci in strankami, programi za zdravje, ki dopolnjujejo programe promocije zdravja na delovnem mestu v podjetjih. Na nivoju posameznikov, ki so se udeleževali tečajev, pa smo imeli največji interes predvsem za tuje jezike in računalniške programe. Trenutno pripravljamo razpis pridobivanje temeljnih in poklicnih kompetenc 2018-2022. Tudi financer tega razpisa bo Evropski socialni sklad in Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, ki je znotraj države Slovenije tudi razpisnik tega razpisa. Okvirna vrednost razpisa za Pomurje je 1,5 milijona evrov. So pa ene novosti, recimo to, da je bil prejšnji razpis namenjen izključno zaposlenim, sedaj pa se bo do ciljne skupine razpisa razširile, namreč v novem razpisu bodo ciljne skupine, ki bodo lahko pristopale zaposleni tako kot sedaj, potem brezposelni, invalidi, zaporniki, ostale ranljive skupine, Ne smejo pa v razpisu oziroma v programih tega razpisa participirati upokojenci, dijaki in študenti. Tudi tokrat bo poudarek na starejših od 45 let in potem nižje izobraženih oziroma v katerih segmentih slabše kompetenčno usposobljenih posameznikih.
Tisto zelo, zelo pomembno je pa to, da bo za vse udeležence udeležba v tečajih brezplačna, s tem namenom tudi te razpise pridobivamo, ker pač spadamo v regijo s zelo slabo kupno močjo in seveda želimo ljudem omogočiti pridobitev izobrazbe, seveda ne javno veljavne, ampak pridobitev dodatnih znanj, kompetenčnih znanj na brezplačen način, da vsak, ki ima interes za pristop, se lahko ali na Ljudski univerzi Murska Sobota ali pri omenjenih partnerjih zglasi na instituciji in prosi za sestanek s svetovalci v izobraževanju odraslih, ki bodo vse te informacije imeli, ki bodo pogoje, ki jih interesenti izpolnjujejo, presodili in bodo po pogovoru tudi nasvetovali udeležence svetovanja, v katere programe se naj vključijo in ki si bodo lahko najlažje našli znanja, ki jih potrebujejo. Poudarek so namenili tudi možnosti informalnega in neformalnega izobraževanja odraslih in možnost sofinanciranja izobraževanja odraslih v Pomurski regiji v okviru projektov Svetovanje 2016-2022. Za tiste, ki imajo osnovno šolo končano ali imajo poklicno šolo končano največ in si želijo pridobiti višjo stopnjo izobrazbe ali prvi poklic ali se prekvalificirati na nivoju poklicne izobrazbe ali pa pridobiti srednjo strokovno izobrazbo po modelu 3+2 oziroma tiste, ki se želijo in se bodo vključili v delovodske, mojstrske in poslovodske izpite. V ta namen je podaljšan do leta 2022, torej to je čarobno leto za nas, razpis za vračilo šolnin, tako imenovani DIR 2 ali dvig izobrazbene ravni. Mi smo tudi v medijih poročali, da je bil razpis do junija, zdaj je podaljšan, ker je ostalo veliko sredstev neporabljenih in vsi, ki bodo zaključili do leta 2022, torej poklicno izobrazbo, se prekvalificirali na nivoju poklicne izobrazbe ali prebili izobrazbo po modelu 3+2, torej srednjo strokovno tehnično izobrazbo ali del vodske in poslovodske izpite, pa tudi maturitetni tečaj, da ne pozabim, vsi ti imajo možnost potem vračila sredstev po uspešno zaključenem izobraževanju in po predložitvi dokazil. Ljudska univerza Murska Sobota je na enem izmed prejšnjih razpisov že uspešno sodelovala in pridobila 500 do 800 tisoč evrov, trenutno pa je na razpolago še 4 milijone evrov na razpisih za izobraževanje odraslih. Možnosti je veliko in izkušnje vseh odraslih, to lahko rečemo, ki se vključujejo v katerikoli tečaj, čeprav v začetku prvi dan pridejo rahlo prestrašeni, kot nekoč v prvi razred osnovne šole, na koncu so odrasli zadovoljni z vključitvijo, z odnosom, z klimo in seveda najbolj so pa zadovoljni s tem, da so si pridobili neka nova znanja, neke nove veščine in ne nazadnje sami sebi dokazali, da zmorejo in da lahko in zato smo tudi ne nazadnje mi tukaj.